Ok, sodniki so pripravljeni, glasba 3, 2, 1, zdaj. 3 minute operativnega časa je za nami. Atraktivno letenje celjskega mladeniča. Pravi, da leto še ni bilo dovolj čutiti, saj se pripravlja na maturo. Takole je torej zaključil svoj polet oziroma svoje akrobatiranje Jure Korbar iz Celja. Stanek tega modela se bo štel v končno oceno, saj bo izveden v operativnem času 4 minut. Odličen pristanek na 3 točke. Bravo, Jure Korbar!